Jackson! Pazi! Maš, ja. Maš noter? Mam. Oba dva? U redu je. Pazi, nagra! Pazi! Teče! Tišina! Akcijo greste vsi! Pazi! Nagra! Teče! Ne. Daj, Ivo! Tom! Teče, sem že trikrat rekla, si gluha, daj! Okay. Nagra! Teče! Kamera! Ja, kamera, teče! Okay, guys. Scene one, take three. Action! Prav, tisto šivanko. Fantje, najprej dobra novica, tako rekoč sneh v kadu. Evo, pa se zagihtite. Izvolite. No, hvala. Ad secundum. Od danes naprej smo registrirano podjetje. Aha. Kaj pa slaba novica? Ja, to je pa račun za plačilo prvega obroka kredita. Ja, tudi to znam spade. Aha, kako malo vse to odplačal, če še menega posla nismo dobili. Veš, da vplačil. Tvoja teta nam lahko posod. Ti to pa ne vem, veš, kaj je grozen čudna. Grozen čudna, že dva dni ne govoriva. Ne vem, kako to. Ti imaš kakšen žeton, ko sem grozen žen. Imam ja. Hopla. A da še mene enega? Nimam več. Teta je ukinila vse žetone, kompletni kredit, je rekla samo še keš. No, nisem rekel, da je čudna. Da je čo to šlo, fadje. Že tri dni nismo zno pokraj grali. Jaz čim pa, če nimamo žetonov več, no? Fati, jaz ne morem, jaz se zajebavam s temi dokumenti, vi da imate čas, tlele poslužete radio, pa ti šivaš neki, pa lahko znoj en špil odigrala. Veš kaj, Pelo Mirajk, resni stvari. Še zdaj se nismo zmenili, kaj bo s tisto pisarno tam noter. Ja, koga? Jaz bom not, ne? Valjda. Ja, zakaj pa ti? Ja, zakaj? Zato smo odpredžil svoje otroštvo. Čakaj, male. Jaz sem tam srečen otrok, pa sem pa valjda spoznal se vse skrb sesul. Zdaj sem pa nesrečen otrok. Ideja za ultraservis je moja. Torej, jaz sem foter tega podjetja. Ta pisarna je moja. Ja, kdo je dal pa skozi ves porod, vse te porodne krče? Kdo je pa rodil? Jest! Jaz se nisem rekel, da ne moreš biti mama. Kva sem pa jaz, ha? Ta zadnj drek ali kaj? Ti si pa sinček jedinček. Ko mi dva premineva, vse skupaj podeduješ ti, Ivo. Idejo imam, kaj če bi mi lepo tole sobo oddali. Ni govora! Počak, da povem do konca. Oddamo jo kakšnemu advokatu in ti znar, ko dobimo, z njim lepo odplačamo naše kredite. A? Ja. Ne dam! Stokrat sem rekel, da je to moja soba, moja otroška soba. In je ne dam! Čak, nehaj težiti s tem tvojim otroštvom. To je zdaj čist navadna pisarna ultraservisa, ti je jasno? Poslušaj, jaz sem tukaj preživel najlepši čas svojega življenja. Lahko sem risal po stenah, skredo, oče me je podperil pred tem, drugi so li pretepeni. Jaz sem imel pa talent in sem se lahko izživljal v nedogled. Poslušaj, bomo bogatne samo sobo, cel nebotičnik ti kupam. Freske už lahko riso, razumeš? Neznavadno kredo. Oljne barvice ti kupam. Uvoz. Jaz sem za. Jaz sem tudi za.
Dobar, v tem primeru sem tudi za. No, vsi trije smo za, soba je oddana. Ne, fate, nekajte se zajebavati. Jaz sem glasoval za nebotičnik, da ga prebarvam, si z tvojim olnatim ali kakšnim fluorescenčnim barvam, ne pa za oddajo sobe. Se ne pogovarja več. Hočem nebotičnik ali pa neč. Oh, je, čova, tole je zdaj moda. Dobar večer. Teda, dobro večer. Dobro večer. Či za en špil? A ste vsi trije? Si. Pa imate denar? Jo, ta moment ne, ampak je pa na poti. Je na poti, pa, na res, poti. Ampak se bi lahko tako ponovatka za žetone igrali, ja? Ja, ja, lahko svede, bomo, ko? Bomo, sam. Prej mi boste podpisali priznanico. Ser vam jutro, zjutraj vzamem telex. Telex, zakaj moram ti telex? Jaz veš, da se slišal Marjolo v Buenos Airesu, ne, da pošta počas shod. No, igrajte, no, pokarček, jaz grem pa ta čas pokeš, a prav te? Pameten, no, dejte, pameten, zram tega ste mi pa no? Še dolžen 16 žetonov za kopto. Uvedu, pa zdaj vsak bo po 20, evo, 40, 56, skupi. Čaki, vole. Uvedu. Cigareto bi. Ivo, našto še? Te prijazen. Ampak jaz galantnosti ne plačujem. Oh, te tako moš. Oh, te tako moš, pa bom se žadona. Se tako lahko pomislim. Eno, menjam. Mal. Tri. Jaz pa dve. Dve. Je men tri tudi. Ena, jaz imam eno. Tri. Dve. Tri. Dve, torej dve, ne eno. Dve, jaz dve. Zdergi! Dve, dve. Gdem jaz lajt lele, tamle se bo gledalo vidimo, jaz lele raj. Koliko ti? Dve. Kako dve, če imaš le štir karte? Kako niso to moje. Čekaj, pa so te to moje tri. A že šel ti, a ne bo šel? Ja, bom. Grem po cash, sem hit nazaj. No. Koliko dal? Kudo ti je? Deset. Znači, točno 15. 15. Vole. Tole, pokaž, čakaj, daj ti meni tole pokaž me. Ma to ni... Kaj tole? Ja, pa tudi tole? Od remija je to, no? Od učeri. Tole? Ma to sem... Ma... Kašnega remija? Pri nas se kolne ga remi. Zvote? A lahko pogledam malo? Kaj pa je to? Pokal. Čakajte malo. Pokal? First place. Prvo mesto v Enojcu brez krmarja. Ah, kanu, s kanujem v slate. Yes. Čestitam, yes. Čestitam. Srečno. Na svidenje. Naslednji, prosim. Če mi lahko, prosim, odprete. Vse ni načelo. Odprite, prosim. Taksi, rabite taksi, taksi. A rabite ta... Ko se vidi, rabite taksi. Okay. English? No. American? Yeah. Oh! Hrbtenici me ščekam. Iš jaz, lumbago, lumbada. What's wrong? Kako ne vam pomagam? Keys. Žepu. The keys? Yeah, vzemite. Here. And odnesete kufre. Here. In my car, here.
My car, keys. Which key? Black. Black? My car, silver Mercedes. Oh. In credit po mene. Oh, ne moram celo noc stat tle na letališču. Calm down, okay? Yeah. Oh. God, where am I? Če dobro premislim, sva vas pa pustila plače. A ne? Ti pa fajn, teta. Ja, teta Liza, to pa super. Podpisala mi bosta priznanico s štempilko vašega podjetja. Tako je ene vrste menico, ne? Se vidila, nima ten čproti, če sem jaz odližena, ne? Ne, no. ne, ni problem. Zraven bomo fajn. Pa, tist listek bomo pa še pripisali, ta vrednost pisarniških... Prostorov, misliš? Prostorov, ja. Ne. Spodem prostor je pa moj. Ga je men oče zapustil, če so tisti prostori moji. Kdo je pa streho zrihtil, pa fasado, kaj pa smeti? To moš pa tudi prav. Brez skrbi bot, ne bom vas ugulfala, jaz te pa vse račune spravljam. To moš pa tudi prav. Kaj si spet naredil? Kaj? Nič, ne? Si jo videl? Ja, pet jih imam, evo. Dve zamenam. Jaz tudi dve. Ni problem, ne? Zamenam. Mislim, eno, ne? Ne, ki si rekel, da je dve tisne imamo. Aha. Jaz pa štir. Ok. Teda zdaj, kar to? Sej, Nino. Teta, zdaj pa resno. Ti kogat pa je kaj? A si normal? Tako. Zdaj, pet jih imam, no? Pokaš, kaj. Ena na robe stalala, ena je da preveč. Prednja, zla padla. Ok, gremo. Ajde, zdaj pa resno gremo. Kaj zdaj? Koga? Pokaš. Ne vem. Pokaš vse. Jaz nisem še dogodal noč. 30. Kaj zdaj s tabo? Neč grem, pa pas. Kole, mantje. Kole, barabeste? Barabeste, gulfate me, ampak tole pa more. Vse. Ste iz Amerike, ampak počutite se kot doma, prosim. Yeah. Hvala. Kaj, ste prišli na počitnice? Holiday? No. Cija. Yes. Za koga pa špionirate? Hej? Taksisti. No, dajte, no, se sem lahko videl s carinikom, no, niste tam, vidite, kakšna športica ste, no? Kakšen enojec brez krmarja, a? Trenike misto, da je kanem. A ste z ameriške državne reprezentance, videl sem pokal? Ne, tisti pokal, tisti je žara mojega očeta. Kaj žara? Kaj očeta ste prešvercali? Ja pa ja, kaj je umrl naravne smrti? Ja, pred čemi leti. Moje so žalje. Pa kaj zdaj ga vošte? Že 3 leta, takole okrog. Ste vsi taksisti tako radovedni? Ne, jaz nisem noben taksist. Ja, kdo pa ste? Jack Rasparač. Jack? Jack Daniels. Če ki piše taksi? Ja, no, to tablo dava lahko mi na dolno, a prosim snamete tablo. No, vidite, da ni zmeraj vse res, kar piše. Taksist, to je bila moja dolgoletna želja iz otroštva. Potem se je pa usoda takole spreobrnila in sem postal poslovnež. Biznismen! S kakšnim biznisom se pa ukvarjate? Import, export, ultra serious. Yeah? Moj oče je bil rojen tukaj. In ko mu najdem grob, sem mislila ustanoviti company. Moj advokat je rekel, da boljše, da ne, ampak jaz imam nos za biznis. Jaz imam pa nos. Business is business. Aha, jaz imam pa nos za iskanje grobov, jaz bi lahko za vašega očeta naše podjetje organiziralo in tak pogreb z govorom, zgodbo. Pa če bi imel še tisto, no, kako se eno reče, če bi vaš oče imel carinsko deklaracijo, ja, potem bi bila lahko še ameriška zastava. Kam vas piljem? No, mesto. Nasedeš podjetja. Gleva. Okej. Uf. Plačam.
Enačen. Če dobro premislim, imam že več kot četrtinski delež v vašem podjetju. S tem sem pa tudi že član upravnega odbora. In kot član upravnega odbora imam pravico do glasovanja. Lili? Lili! Prid sem. Prid sem. Kot članica upravnega odbora tis podjetja Ultrapas, Ultraservis, ti sporočam, da sem te soglasno izvolila za tajnico našega podjetja. Čak malo, teta, pa, a smo ti rekli, da ne ona? Kolikrat smo ti ponavljali? Sam ne ona, vsaka druga, magar ti sam ne ona. Čak, Lilina, daj se prej. No, poslušta vidva, aj kaj manjka kaj? Ma krasne lase, poglejte. Poglejte, oči, nosek, usta, roke. Je resna, pametna, moški jo ne zanimajo. Kaj hočeš? Se to je tist. Kaj se to je tist? To, da jo moški ne zanimajo. Naše stranke so glavno moški in bo moški pršel, se ga v kap, se ga vganjala. Jaz sem mislila, da jo ne zanimajo v postelj, no. Mira bo pa točno tako tajnico, ki bo šla pa direkt v postelj, če bo treba. Če bo treba, bo tudi to naredila za podjetje. In jaz osebno ji bom stala ob strani, če bo potreben. Ja, čist poblaznila ti, ne. Čist blesava. Pa poslušaj, da pa zihr sem, na ba nobena stranka ne bo šla zvala dvema poslov. Čak, kako pa ti to veš? Čak. Lili, jutr zutri greva lepo v trgovino, pa bova kupile obleko, pa še kaj zraven. Aj prav, ja. No tako. Za koga pa to zdaj? A mi lahko to obrazložiš, zakaj? Poslušaj. Lili je hčerka mojega pokojnega tretjega moža. To vem. In preden se je obesil, me je prosil, da bi skrbela zem. A kar napoveduje, da se bo obesil? Mi dva nisva imela nikoli merih skrivnosti. In merno ste gledali, da se je pred vami obesil, ali kaj? Jaz mi nisem nikoli neč odrekla. Nikoli? Prost? Kako vam lahko pomagam? Please help me in the massage here. Massage? Here, yeah. Oh, nižja. Here? No, nižja. Here. Kako ti zdaj krvaj? Kako je to? Ti se smo da, se nismo še... Here, then. To je pa prka, kaj pa pojemo gledat mi. Gremo kar... Lili! Gremo dol. Pet mano. Lili, pet z mano. Good. Relax. Relax. Yeah, thank you very much. Kaj Ivo, zdrobe? Hrbtenic me je ščipnil, boli, ko sto hudičev. Hi. Hello. Ok, koliko stane je taksi? Taksi? Yeah. You mean taksi? Oh. Taksi, ja. Taksi... Kakšen taksi? Z letališča, no sem jo prepelal. Taksi, airport to here. That's it. Yeah, that's it, yes. That's it. No, means no. That, does it work? Yeah. $73 for you. Okay, and telephone, plus telephone for the plus real taxi. Real taxi, oh. Real telephone, everything together, $75 for you. Okay. Yeah. Čak te pusno, se ona mene prepelala, jaz čaki. Čatno. Pus. Midi. Mogoče poznava, kaj? Poznava? You care, my teta, Liza? Se že jaz pomenila. Če se midve poznava. No, I don't think so. Teta, pravkar je prišla z očetom, z avtomobilom iz Amerike. Atko, a gospod čaka dol. Lili, pet po gospoda. Čakaj, teta Liza, oče djel je že 3 leta brtu in je spodaj v avtomobilu. V žari. To je pa res dober pa higieničen. Predstavljaj si, da za sabo vlačeš kar 103 leta, kaj pa še ne carin bi te sekira. Tako pa mirno lahko rečeš, da je to pokal skrženega prvenstva. A ne, eh? Pokal?
Vital. Lepo te prosim, nasedke in kip pa roke je dole stroje, nič te namer kval. Služ, punca, jaz sem živčen, jaz sem zelo živčen. Glej, če ta Amerikanka najame sobo, mislim pisarno, ne, pol jaz dobim od nje keš, s kešom plačam teti in streho in fasado, pa dolgove vrnem, pa še za koliko to bo, za žetone, najmanj 500. Razumeš? In posel lahko teta mirno obest. Zaradi mene. Kaj pa jaz? Kaj ti? Ti se lahko tudi obeseš. Jaz tim štrk na moč, sem prosim ne tleka, ne se red zezo s to policijo. Jaz sem hotla vprašati, kaj bo z mojo službo. Kaj bo z mojo službo si hotla vprašati? Jaz vam boš letela, teta te pripeljala in teta te bo tudi odpeljala. Obe greste ven, cok in pok. Understand? Kaj je to? 2 ure že telefonira, Lučka gori. Skos 2 ure. Lučka, zdaj pa mi tole malo pogovoriš. Me pa zdaj zanima, kaj se je tukaj dogajalo. Lili, pridi v moj ofis. Angelika. Kaj pa je, se obnaša, kukor da je vse njen? A ste videli tole prečafilo, oh. Kaj? Kako je šla mi je mene, kada me ne pozna? To je pa zahvalo. To je pa zahvalo. To punco se ne smije zmeni na sumu. A res? Mi jo lahko, komo tvoje ruknemo. Obe, to je naš podjetje. Obe, ja, čakte, mano. Obe, čakte, kako? Če piše čeke. Kakšne čeke? Mani, mani. Čeke, ti to je pa, to so pa dolari. To je pa dnar, fantje. Teta. Pa lahko par žetonov za kokto predujemo, mali. Ni govora, dokler ne vidim čeka, ne. Ne. No, se jih ni treba, se je tista kokta s trgovine 12% bolj pocen, ja, kukar vaša. Mojih pet pa pit v trgovino. Tako je. Sploh pa kako se pogovarjaš z mano v moje hiši. Pardon. Tako. To je naš podjetje in vas lahko skupaj s tem avtomatom vržemo na trg. To je pa tudi res. Tako je. Kaj si rekel? Kaj? Ti da... A ne boš... Kaj pa stojiš, kad lipo obok? A ne boš bradu s mojo oboge? Stane tete. Ne bom. Nikoli nisem vrjela, da boste takole ravna z mano. Učak ti smrkav, se boš ti že videl. Boš ti. Jika, čak ima vzga. Za dolarje se prodajaš, kaj? Jaz sem te pa gor spravila. In to za dinarje. Se sem samo ček prinesla. In gospodična vas kliče v pisarno.